Pozdravljeni. Ponovno odpiramo novo objavo z video prispevkom za delit spoznanja geomantijskih raziskav in izkušenj iz seminarjev pri delu z ljudmi. Odpiranje objave pomeni odpiranje novih upogledov, sicer je informacija preveč zaprta v ponavljanja obstoječih okvirjev. Zanimanje za povezano z zemljo je dan danes izrazito zaradi potrebe po dobrem počutju, skrbi za zdravje, doživetju v naravnem okolju in iskanju notranjega zadovoljstva. Zakaj je stik z zemljo temelj za našo osebno učinkovitost? Govorimo iz izkušenj bioterapije holistične prakse, ko opažamo kronične odklone ozemljitve z stranskimi učinki izgorelosti in poslabšanega zdravja. Zdravje je potrebno razumeti celostno. Določa ga naš odnos do sebe in sveta, domovanja, okolja, družbe, narave in skupnosti. Zdravje našega počutja je soodvisno z zdravjem okolja, kjer živimo. Ko gledamo nase ločeno od zemlje, si trgamo korenine in povzročamo razdvojenost. Prav tu je značilna bolezen sodobne družbe v ločevanju med dušo in telesom, med človekom in naravo, med glavo in srcem. Priložnost imamo vstopiti v preobrazbo, ki se odvija dnevno v planetarnem telesu Zemlje. To pomeni, da se odvija tudi v nas. Potrebno je ozavestiti zavore, ki preprečujejo spremembe, potem se odpre pot zavedanja naših izvornih potreb po povezanosti s sabo in okoljem. Kakšne so danes najbolj izrazite potrebe posameznika in skupnosti? Ali znamo definirati svoje in skupne cilje v novo nastalih razmerah? Kako opuščamo staro vedenje, ki nas obremenjuje? Kako razvijamo vizijo za doseganje osebne učinkovitosti? Koliko prizemljujemo sebe z zemljo? Ali sodelujemo z naravo? Kaj narediš novega, ko se pojavi pred tabo nov izziv? Ga sprejmeš z odprtimi rokami? Prepoznavanje tovrstnih mehanizmov odzivanja in odločanja je poučno, ko spoznavamo, kako širiti diapazon razpoložljivih možnosti kreacije. Bolj kot napredujemo v soočanju z realnostjo, bolj direktno gremo v globino izziva in enako direktno skozi predočen problem, ki skriva v sebi seveda rešitev. Potrebujemo vpogled iz prave perspektive. Ko se postavimo v stanje zavedanja, se slika sestavlja v skladu z resničnostjo, taka kot je, z vsemi izzivi, ovirami in priložnostmi, z vsemi novimi dejavniki, ki zasedajo prostor in čas, z značilno spremembo. Ko dopuščamo spremembo, smo na pravi poti premikov naprej. Ta je vidna v okolju kot nova zavest naravnih informacij, novih znanj in energije. Ključen izziv je prepoznavati pozitivne trende novega in negativne, tiste, ki podpirajo razvoj in tiste, ki ovirajo. Za to nalogo je kompetentna intuicija. V njej se skriva jedro rešitve novega, ki podpira naše spremembe k zdravju in dobremu počutju duhovno. Notranje počutje pomeni, da si zadovoljen v svetu tako, kot je, in da v njem deluješ v skladu z svojim poslanstvom. Ko razumemo, kaj pomeni zdravje in kako je pri tem potrebno biti povezan z zemljo in naravo, naredimo prvi premik. Prvi rezultat napredovanja je vedno poenostavljanje, usmerjenost k viru življenja in odpravljanje motenj. Srečujemo se dan danes z kompleksnimi izzivi, kako biti v kondiciji, zdravju in učinkovitosti. Bistveno je te izzive sprejeti kreativno in jih prizemljiti v prakso. Potrebujemo veščino in znanja, ki nam pomagajo sprotno reševati izzive in biti obenem v dobrem počutju.
Učenje, kako se spreminjati in prilagajati na nove razmere, je postalo dan danes odločilno. Ni tako važno, da se tovrstna znanja preverja z instrumenti stare paradigme, ki se je iztrošila. Bistveno je dati pomen in veljavo glasu srca. Ta združuje razum in intuicijo. Potem je na vrsti odločitev. To je ključen korak pri preobrazbi. V primeru, da stojiš na mestu, se ti stara zgodba seveda ponavlja. Zato posluh v sebi do notranjega glasu, ko je na vrsti aktivacija novih sprememb. Strah pred spremembo je pogosto večja ovira kot ukvarjanje z potencialom preobrazbe. Strah je najbolj izrazita vibracijska blokada, ki notranji vir dobesedno ohromi. Kadar se mu daje veljavo, se razširja po energijskem telesu. Seveda je pa ključno sprejemanje njegove vloge, kaj dejansko hoče povedati, da se z njim pogovorimo in ga osvobodimo ujetosti. Tako postanemo izvirni v razrešitvi. Soočanje z spremenjenim stanjem sveta reflektira soočanje s sabo. Kako biti ustvarjalec spremembe? To je poglavitno. Odzivanje in kreiranje novega pristopa pomeni osebno preobrazbo. Zajema odnos do svojega notranjega sveta, to pomeni razmišljanja, vedenja, navad, prepričanj in uporabe svojih sposobnosti povezovanja z naravo. Ko se notranji in zunani pol združita, delujemo odgovorno do sebe in okolja. Reševanje notranje stiske se ne da rešiti z zunanimi pristopi. Potrebno se je ponotraniti. Ko se v naravi zagledaš, kdo si v svoji ranljivosti, srečeš spet svoje notranje počutje brez zunanjih mašil. V tem ogledalu narave se zgodi vedno odstranitev iluzije in se stop na realna tla. Da se marsikatere vizije izjalovijo, je v igri značilna pogosta razpršenost kot družbena navada obnašanja in vedenja. Brez fokusa v kreativnosti in preobrazbi ni pogojev za realizacijo. Fokus je individualen in skupen v sodelovanjih, skupnih programih učenja in različnih sodelovanjih v skupnosti. Vadba fokusa je še vedno temeljni kriterij uspešnosti v vsaki veščini. Najbolj izrazita značilnost nove šole življenja je celovit odnos do sebe in okolja. Na voljo so nam nova orodja samozavedanja in ustvarjalnosti, ki zagotavljajo preobrazbo. Predstavljajo univerzalni vir. Navzoč je v nas in zavesti Zemlje. Deluje neposredno z novimi upogledi in spoznanji za preobrazbo. Učenje na duhovni poti je vedno polno skrivnosti. Ko jih odkriješ, spoznaš globlje zakonitosti, zakaj se ti nekaj dogaja, kar je zoprno in tudi kar je navdušujoče. Tako se cikli razodevajo vedno višje k nebu in vedno globlje v srčiko zemljine duše. Naši skriti potencijali rešitev so navzoči v nezavednem področju. To je vir preobrazbe. Spoznavamo, kako deluje, kako smo do sebe naravnani in kakšni pristopi vzpostavljajo odpiranja vira v zavest. Ko aktiviramo ustvarjalne procese skupaj z zavestjo Zemlje, odkrivamo samega sebe v globljih arhetipih. Ti so značilni po izpolnjevanju naših notranjih potreb, po dobrem počutju in samouresničenju. Duhovna pot sedanjega časa je spoznavanje sebe v ogledalu okolja. Učimo se iz svetlih in temnih plati organizma okolja, v prostoru bivanja in domovanja in v pokrajini za svojimi duhovnimi počeli, ki določajo identiteto naše dežele bivanja.
Z obiski svetih krajev se uglasimo z svojim bistvom, stika z viri življenjske energije in nosilnih kvalitet duše sobivanja. Ko pogledamo v ogledalo stanja civilizacije v aktualnih razmerah, se evidentno kaže opozorilo, kako gremo v smeri napovedi starih prerok. Kršenje naravnih zakonitosti in svetosti življenja nosi v sebi sporočilo, kot so ga govorile stare prerokbe. Kako se velja spremeniti najprej pri sebi? Kozmični zakoni na Zemlji govorijo svoje. Vedno je čas za spremembo. Danes tudi. Vprašanje za aktualno dogajanje je nastavljeno vsakomur. Koliko sem prežet z svetom kot ustvarjalec in koliko kot žrtev? V kakšni meri vpliva družbeno dogajanje name realno in v kolikšni meri nerealno? Kaj lahko pričakujem od politikov in kaj pravzaprav projeciram na njih zaradi lastne nemoči biti sam sebi odgovoren? Kako lahko pomagam okolju in prispevam k družbeni odgovornosti, da sodelujem z odprtim srcem? Kakšne izzive si postavljam v ospredje? Ali jih umeščam dovolj konkretno v zavest oziroma kako so še skriti v podzavesti? Zakaj ponavljamo zgodovino, tudi če tega nočemo? Kje se skriva odgovor na najbolj banalna vprašanja, ki so pa pravzaprav realnost naše življenjske zgodbe v ciklih od otroštva do danes? Priznati si velja, da je odgovor preprost, da pa pridemo do njega, je potrebno odpraviti blokade napačnih prepričanj vedenja. Za ta uspeh je potrebna veščina spremembe. Danes je postalo odločilno vprašanje, kako napredovati. Kako definirati napredek in slediti duhovni poti, ki zagotavlja zavedanje, razvoj in ustrezna znanja. Ali smo postavljeni pred preveliko obremenitev okolja, oziroma kako znotraj v sebi odkriti nove resurse za aktivacijo ustrezne samozavesti za ta čas? Napredovanje na področju zdravja, dela, odnosov in ustvarjalnosti ne sme biti enigma. Kljub vsemu, kar nas obremenjuje, je izziv iskati nove načine preobrazbe kot nosilne sile napredka. Za napredovanje je ena največjih težav definiranje, kaj hočeš in kaj nočeš. Posledično postaja polje delovanja konfuzno. Tako nam govorijo številni primeri, ki obtičijo v bolezni, družbeni slepi ulici ali kratkih stikih sodelovanj v panogah socialnega življenja in poslovnega okolja. Nič ne pomaga, če sebe ne definira posameznik in tudi civilizacija, kdo pravzaprav smo. Napredovanje je postalo dan danes silo vprašljivo, če sledimo množičnim negativnostim. Vedno je napredek prizemljen, ko se soočamo z stanjem tako, kot je, in ga spreminjamo. Ne glede na stopnjo problema, v interakciji dveh polov nastaja preobrazba. Zemeljski pol sprejema realnost, duhovni pol vnaša novo, daje iniciacije, uvide in pogoje za nove odločitve. Smo v času pretresov. Prihod preobrazbe se zgodi, ko se zavestno odpremo dogajanju in ga spreminjamo. Prelomnice aktualnega obdobja imajo svoje zakonitosti. So nadaljevanje stopnjevanja ogledal okolja, kdo smo kot posamezniki in civilizacija. Kako ponotraniti zunanje razmere in se posvetiti spremembi zavesti je pravo vprašanje na pravem mestu. To mesto je v nas samih. Ko vstopimo globlje vase in se prizemljimo, odkrivamo odgovore, kako naprej. Najbolj izrazita prelomnica tega časa je soočanje z skupnimi vrednotami, potrebami in zakonitostmi sobivanja.
Spoznavamo, kako smo ranljivi, kako se poruši skupni temelj, iščemo nove načine za reševanje skupne eksistence in obstoja duše okolja. Ta se kaže kot klic k medsebojni pomoči in zdravljenju. Da lahko stojimo učinkovito na svojih nogah z notranjo odpornostjo in odprtim duhom za trpljenje, je potrebna osebna praksa. S tem smo uglašeni za procesi preobrazbe med svetom navzven in samim seboj. Vedno bolj se potrjuje, da smo v stopnjevanju ekoloških in eksistencialnih izzivov. Prav zato nujno potrebujemo duhovno prakso za vzdrževanje notranjega miru in povezanosti z podpornimi silami Zemlje. Bolj kot bomo širili skupno zavest zdravljenja, bolj se bojo razreševale nam nastavljene neznanke. Neprenehna pozornost namreč v negativizem, pesimizem in indoktrinacijo kolektivne drame ubija duha. Vkolikor se ne oddaljimo v zdravo distanco z ohranjanjem in vzdrževanjem svoje integritete, postanemo sužnji v subtilni obliki. Z ubogljivim izvajanjem navodil, ki prihajajo iz strani sistema. Zato je trening osredinjenosti v lastni povezavi stika z zemljo in nebom osnova za duševno zdravje. Pregorevanju je podvržen vsak četrti Slovenec. Terapevtska praksa, ki jo izvajamo, potrjuje, da smo v imperativu po spremembi načina življenja. Prelomnica je tako izrazita, da jo velja upoštevati tudi po COVID scenariju v novih izzivih preobrazbe. Kaj nas najbolj žuli in muči pri izzivih sprememb dan danes? To je prtljaga preteklosti, ki ne služi ničemur. Tudi nosimo jo zaradi lastne obrambe pred samim sabo. Poleg tega je potencial razvoja zamašen, če se ne sprostimo k novemu. Ko v razširjenem stanju zavesti zagledaš svojo obrambo, je to prvi korak k viru preobrazbe. Iskanje sebe v naravi je vedno v dialogu. Drevesa govorijo, gost govori. Učenje govorice prostora je geomantična abeceda. Iskanje duhovne povezave na svetih krajih, molitev za mir in krepitev zaščite in blagoslova za okolje. Velik izziv za današnje razmere je tudi velik potencial za pomoč pri skupni zavesti, ko se soočamo, kako smo soodvisni v skupnem prostoru bivanja. Preden nadaljujemo, predlagam kratek premor z vajo uglasitve. Vzame nekaj vdihov in izdihov. Popolnoma naravno. Potem nadaljujemo bolj usidrani v fokus srca. Vdihujemo v srce iz širšega okolja in izdihujemo v srce v čim širše okolje iz srca spet navzven. Vdihujemo v srce iz čim širšega okolja in izdihujemo iz srca v čim širše okolje navzven. Tako, nadaljujemo. Iskanje odgovorov na vprašanje aktualnih razmer je tematika, kot rečeno, v ospredju. Smo pred izzivom prevzemanja novih odločitev, kako se posvetiti osebni in skupni spremembi. Potrebujemo prevrednotenje prioritet in aktiviranje novih resursov preobrazbe. Potencial povezanosti z Zemljo je zmeraj bolj odločilen.
Zajema področja sobivanja, samozdravljenja, samooskrbe in sonaravnega soustvarjanja. Da dosežemo učinkovito prizemljitev, je potreben oseben premik v zavest. Vključuje odpravljanje zunanjih motenj in hkrati neposredno soočanje z stanjem okolja. Na osnovi ustvarjalnega raziskovanja holograma jaz, dom, družina, okolje, družba in planetarni dom Zemlja. Odpiranje novim horizontom zavedanja, kaj nas prežema, terja trud v zaupanju. Brez zaupanja, da ima življenje svoje zakonitosti v dogajanju teme in svetlobe, smo postavljeni v številne duhovne prepreke. Sprejemanje bolečine odpira procese zdravljenja. Zaupanje nam daje odprtost za doživljanje skupnega holograma preobrazbe okolja. Smo v obdobju, ki ima toliko neznank in nezavednih vplivov, da nas postavljajo v izzive ozaveščanja. Vkolikor se na vprašanja ne najde notrnih odgovorov, nastaja zapora zavesti. Zato je vodilo za napredovanje ponotranjanje in razvijanje načrtne spremembe osebno in skupaj. Potreben je poglobljen pristop, ki si vzame čas za raziskovanje sebe in Zemlje. Skrivnosti življenja se razodenajo takrat, ko odpremo radovednost in čez svoje omejitve in se enako spojiti v enost. Najboljši način za soočanje z aktualnimi razmerami je sistematičen pristop, poglobljen in osnovan na notranjih uvidih. Prerast velja pasti pozunanjenosti in podvrženosti številnim provokacijam. Zlahka lahko postaneš plen negativnih trendov, ki povzročajo paniko. Dovolj imamo skupne izkušnje tovrstnih odklonov, kako nas zgodba uči razvijati prizemljeno preobrazbo. Nadaljevati velja z izvajanjem duhovne prakse, ki zaobjema vse, kar je spredaj vidno pred našimi očmi in tudi tisto, kar je skrito v nezavednem na področju subtilnih vzročnih energijskih polj. Holističen pristop obravnava okolje in človeka celostno. Vse, kar se nam dogaja, ima vzročno posledično matriko. Učenje na osnovi razvijanja sinteze daje zagotovilo, da razrešujemo zaplete zastojev in se odpiramo novemu, da odpravljamo ponavljanja in se prepustimo toku sprememb z pravimi rezultati. Na voljo nam je nov način poglabljanja in odpiranja poti spremembe. Bioterapija geomantije vedno išče zaplete v zastojih energije človeka v interakciji s prostorom bivanja, dela in odnosov z okoljem. Zdravljenje številnih bolezni tega časa bo učinkovito, ko bomo se posvečali pozornost, znanje in sodelovanje na več ravneh skupne eksistence. Tako se odpirajo novi načini za razumevanje nastanka bolezni in sproščanja zdravljenja. Duhovni razvoj tega časa je odpravljanje zastarelih delovanj odhajajoče dobe, značilne po skrajnostih dualizma. Čaka nas nov soustvarjalen izziv združevanja nasproti, kjer duhovno ozemljujemo za zemljo, zemeljsko poduhovljamo v nebo. Rezultat tega bo presenetljivo združevanje glave z srcem. Da pridemo skupaj do nove prakse, seveda velja delati na preobrazbi vzorca civilizacije. Holistična pomoč deluje z obravnavo vzrokov na več ravneh bivanja in delovanja. Šele ko vse ravni ozavestimo v skupno sliko sinteze, smo pripravljeni za preobrazbo. Danes je faktor globalnih sprememb lahko past, vkolikor ne ozavestimo duhovnega ozadja preobrazbe in ga ustrezno ponotranimo. Potem prepoznavamo priložnosti na nov način.
Duhovno izročilo o svetosti prostora Zemlje in človekovi vlogi je berljivo na posebnih lokacijah narave, dediščine in geomantičnih točk krajine. Trening branja prostora nam daje zavedanje o povezanosti z inteligenco Zemlje ter skupni preobrazbi. Delavnice geomantije reflektirajo stanje okolja, ozaveščajo sporočila Zemlje in dajo podporo pri procesih preobrazbe. Z vajami samozdravljenja se posvečamo odpuščanju številnih motenj in krepitvi prizemljitve. Bistveno je doživetje pokrajine ponotranjiti v osebne spremembe. Zdravljenje sebe je osnova. Samo zdravljenje v naravi je temelj. Povezovanje z Zemljo je vodilo. Predstavljam vam holistični seminar Geomantija z delavnicami in mentoriranjem. Sem Robi Lavin, mentor seminarja. Z zavodom Anima Mundi organiziramo izobraževanja z namenom pomagati v aktualnem času preobrazbe. Kompleksni izzivi, ki smo jim priča v stopnjevanju sporočil okolja in Zemlje, bit sprememba, nam govorijo pomen skupne naloge pri prevzemanju odgovornosti. Začne se na lastnem pragu. Ozaveščanje vzrokov je osnova. Ponotraniti zunanjo sliko sveta vase je prvi korak. Pridobiti notranjo moč je cilj. Ta se odpre, ko smo pripravljeni. Dosežemo jo z zavedanjem svoje življenjske naloge na skupnem imenovalcu z univerzalnom. To pomeni odkriti svoje sposobnosti, se z njimi poistoviti, odpraviti ovire in se začeti postavljati v tok življenja na nov način. Prilagajanje na nove razmere je spretnost. Pridobiti velja veščino spreminjanja sebe. Potem postopoma postajamo učinkoviti, pogledati okolje in odnose okrog nas. Na ta način, da smo aktivno ustvarjalni, z prispevanjem svoje vloge za skupne spremembe. Smo v času prelomnic. Preobrazbe so izrazito v ospredju. Sprememba je očitna, kako se svet kaže kot drugačen. Kako percepiramo nove razmere in kako se vključimo v tok za lastno spremembo, je ključen izziv tega časa. Značilnost aktualnega obdobja postaja pomembna iz več razlogov. Ena med njimi je eksistencialno umeščanje v novo postavitev. To je iskanje in kreiranje novih temeljev delovanja v delu in skrbi za zdravje. Potreben je preobrat iz zastarele paradigme civilizacije v novo. Značilna je po celostnem odnosu do življenja in holistični kreativnosti. Program seminarja Geomantije ponuja podporo prav pri tej vrsti spremembe. Holistični seminar Geomantija za krepitev zdravja in osebno učinkovitost je na razpolago za motivirane k spremembi, zainteresirane za vadbo zemljenja in radovedne v iskanju duše sobivanja z naravo. Seminar ni kot običajno izobraževanje, ampak kot šolanje za prebujanje intuicije in aktivno učenje v praksi na terenu obiskovanja blagodejnih geomantičnih točk. Veselimo se novih rezultatov skupin seminarjev. Za skupnimi srečanji razvijamo podporno okolje šolanja z izmenjevanjem izkušenj in sodelovanjem za dobro okolje. Sproščanje in kontemplacija sta na seminarju Geomantija sestavni del učenja, ki se aktivira, ko se sestavimo skupaj v stiku z naravo. Trening ozemljevanja in samo spoznavanja je navdihujoč, ko naravni procesi v nas potekajo nemoteno, preprosto pristno postane doživljanje duhovnih počel Zemlje.
Na seminarju Gemantija se odvija regres v skrite kotičke duše sobivanja za zemljo. To praktično pomeni, da se odpira globlja potreba po skupni povezanosti, ki je podedovana. Zato se odvija spontano. Bistveno je ustvariti primerne pogoje v okolju, ki je spodbudno in blagodejno. Seminar Geomantija je sonaravni selfness. V naravi odkrivamo sebe in se spreminjamo. Preprosto, prisotno in pristno iščemo izgubljene dele sebe. To iskanje je pot k viru, ki ga imenujemo genius loci po tradiciji. Ko odkriješ svoj potencial, ga prizemljuješ v osebno prakso. Geomantično doživetje za seminarji učenja v naravi odpira nov spekter dojemanja sebe. Izkušnje potrjujejo, da smo vsi prežeti z globalno preobrazbo, ki išče načine, kako se izraziti prav pri vsakem posamezniku v skladu z njegovim poslanstvom. Enako velja za organizacije, ki nosijo svojo vlogo do okolja in skupnosti. Programi v naravi pomagajo pri spajanju v skupen mozaik za zemljo. Holistični seminar Geomantija je zasnovan za aktualni čas in dinamiko preobrazbe. Program se posveča holistični spremembi z vajami krepitve zdravja za zemljo, predavanji, delavnicami doživeti geomantičnih posebnosti obiskanega kraja in coachingom. Ukvarjamo se z preizkušenim programom za zdravje in osebno učinkovitost. Za dosego preobrazbe sledimo holističnemu standardu, ki pomeni postati učinkovit in funkcionalen v svoji nalogi. Program seminarja Geomantije zajema prevzemanje preobrazbe v svoje roke z ustreznim znanjem in veščino, samozdravljenje v naravi in reševanje osebnih izzivov, ozaveščanje aktualnih razmer z duhovnim ozadjem, aktiviranje osebne spremembe v novi učinkovitosti, meditacije za zemljo za oglaševanje z nastajanjem nove resničnosti, prebujanje intuicije za stik z sabo in tokom življenja in izvajanje vaj za krepitev zdravja in prizemljevanje za zemljo. Holistični seminar Geomantija ponuja celovit program, merilo je konkretno. Postati sprememba tako, da začneš delovati učinkovito v svoji življenjski zgodbi to, kar si. Znanja za zdravje se podajajo na seminarju holistično, to pomeni, da se učimo sinteze. Ko združimo skupaj vse ravni, od telesne do duhovne, se pokaže rešitev. Dokler sklepamo ločeno, se vrtimo v krogu utečenih predstav. Prave rešitve vedno dajo nove poglede, zagon motivacije in razreševanje ovir. To so viri notranjih kreativnih sposobnosti. Podporno okolje seminarja je nosilni steber za udeležence. Z mentorsko podporo vas spremljam in spodbujam pri osebni spremembi na skupnem imenovalcu z preobrazbo značilno za sedanji čas. Učimo se poglabljati zavedanje o vzrokih in rešitvah za nove pristope, ki danes delujejo. Pogoj je prepoznati najprej mehanizme, ki ovirajo uspeh in ne delujejo več. Tako se učimo spoznavati notranje resurse, ki so bili neizkoriščeni, to je osnova za dosego preobrazbe. Vaje za krepitev zdravja izvajamo kot temelj skrbi zase. Vodeno vas usmerjam z celovitim programom številnih vaj integralnega tipa. Posvečene so za sproščanje, prizemljevanje, osredinjenost, samozdravljenje, ravnotežje, stik z zemljo in preobrazbo do različnih kvalitet, ki jih nujno potrebujemo v osebni praksi, v svojem delu, odnosih in razvijanju duhovnih transformacij tega časa.
meditacije za notranjo stabilnost in preobrazbo se na seminarju izvajajo z energijsko podporo za skupino in posameznika, nove meditacije zasnovane za dinamiko aktualnih razmer so predvsem nadaljevanje večplastnega ustvarjalnega zorenja geomantičnih univerzalnih meditativnih praks. Tako kot je čas večplasten v preobrazbi, tako se nove vaje večplastno razvijajo za uporabo. Programi geomantičnih doživetij v naravi nas napolnejo z biopoljem Zemlje. Tega vsi potrebujemo za dobro počutje in učinkovito zavedanje, kdo smo. Vadba povezovanja z naravo tako postaja vedno bolj fokusirana kot ritem delovanja. Ko se povežemo z naravo poglobljeno, pridobimo globlja spoznanja o okolju in sebi. Ta se zgodijo spontano, tudi z zavedanjem in aktivnim doživljanjem. Osebnost geomantičnih delavnic je širši sorni kot zavedanja in širše stanje zavesti o hologramu svoje življenjske situacije, v kateri se nahajamo. Danes se srečujemo s kompleksnimi izzivi, kako delovati učinkovito, brez da bi izgubili sebe. Prav to je ena ključnih ugank aktualne preobrazbe, kako najti v spremembi še bolj samega sebe in svojo vlogo do okolja. Pomagamo si z holističnimi vajami sproščanja, ozemljevanja, stabilnosti in integracije. Vadba je uspešna, ko dosegamo integracijo svojih potencialov skupaj. Zato celostno stanje velja vaditi. Nagrajuje nas z boljšimi rezultati v počutju in delovanju. Hvala za vašo pozornost. Želim vam obilo notranjih premikov, predvsem tam, kjer je največja potreba po spremembi, ki že toliko časa čaka, da pride na površje in zaigra svojo melodijo duše.